danes ima pa kar vsak svojega. Take priložnosti so res redke in to sta dva res posebna rangerja v dveh paketnih opremah, se pravi tale je Storm Track. Ta je pa Wolf Track, ampak jaz mislim, da brez veze, da tukaj nekaj nakladava, greva se mi dva kar pelet. Ja, pa še ena stvar bi v bistvu prej povedal, a ne? Za oba ti dva rangerja, za Storm Track in za Wolf Track so snimali reklame tukaj v Sloveniji. Tako da, tu je tudi fali podatk. Teha so snimali prav tukaj, kjer sva danes na nanosu, pa še videri. Jaz sem si za današnje uživanje zbral Storm Tracka, ta je na voljo z dvolitrskim dizelskim motorjem, 213 konjskih moči, kar fajn ruka tukaj na teh cestah, ja. In 10-stopenskim samodejnim avtomatskim menjalnikom. To je to, kar dobiš pri Storm Tracku. Zdaj, kaj pač je ta paket opreme, oziroma tu gre za v bistvu nadgradnjo paketa opreme Wild Track. Že Wild Track je ful bohato, založen ima ful neke opreme. Ta je pa še lih ma bolj specifičen, ma bolj unikaten, kar se vidi že na zunanjosti, pa tudi v sami notranjosti. Če pa gledamo najprej zunanjosti, ima res taka posebna rdeča barva z unikatnimi Storm Track nalepkami, tu je pač prvi ta vtis, po katerem razločiš, da pač ni navaden Wild Track oziroma da je za Storm Tracka. Reža za zajem zraka je črna s takimi rdečimi elementi, potem ima v bistvu črna zaščita motorja in diferenciala, črna ohišja ohledal, črne kljuke. Pa če gremo v bistvu na tale zadnji del, ima pa v bistvu tale avtomatski pomični rolo, kaj imaš tudi gumb tukaj iznotraj kabine, kar je pač zelo praktično, pa še gumb zadej. In pa še v bistvu zaščita teha tovornega prostora iz prehrada, se pa da lahko ti kakšne predmete enostavno založiš in bo pač tam to obstalo. A Storm Tracka v bistvu prepoznate tudi po posebnih 18-palčnih črnih platiščih, ima tudi v bistvu tiste all-terrain gume, ampak zdaj ima v bistvu gor zimske. Pr notranjosti je pa tak, med vasa je v bistvu že iz rangerja oziroma z ostalih rangerjev, ki so jih imela na testu, res dober navajena. Domača je zame, ker sem bolj stara duša, mi je to všeč, kaj pač izmeri, ok, imaš te digitalni zasloni, tale Sync 3 sistem, pa imaš pa tukaj še ti v bistvu navadne tipke, fizični gumbi, ki jih lahko pač premikaš in pač jaz se v takih situacijah oziroma v takih kabinah še izmeri malo boljš počutim, nisem se še čist navadil, kaj ima tudi mogoče lih malo starejši avto. Zdaj, tukaj ima v bistvu tale analogni sredinski zaslon za hitrost, pa pa zraven na levi in desni strani ima še v bistvu dva digitalna, kjer pač prikazuje vse ostale informacije od porabe, navigacije, prestav, goriva. Edino lih malo bi pohrajal, se pravi tale prikazovalni goriva, je lih malo nepregleden, ko v bistvu imaš skupaj in za gorivo in za obrate in pa se tak lih malo si izmeden. No, ali sem pa tu sem jaz, vse ne vem. Vse to, kar sem povedal, je v bistvu tipično tudi za Wild Tracka, ne? Kar je pa pri Storm Tracku razlike, pa tudi v bistvu ima v bistvu tale usnjena armaturna plošča z rdečimi šivi, pol ima črn strop, pa v bistvu usnjene sedežne prevleke z rdečimi šivi isto. Me je pa presenetil tole, da se v bistvu pri Storm Tracku zbral lih kontra, kot pri vseh ostalih, kot smo jih navajeni, ne sem pri Fordih, ampak tudi pri drugih znamkah, se pravi, da imaš v bistvu tale rob sedeža v Alcantari. Kar je pa v bistvu ful dober, zaradi tega, kaj v bistvu pr vstopu pa izstopu vozila se v bistvu ti zdel tudi najhitrej spraska znuca, pr Alcantar pa tega mislim, da ne bo, no. In pa še piko na i, sedeži imajo tudi izvezen logotip Storm Track. Pač tu so ti detalji, kaj naredi je res posebena. Zdaj sem pa tudi jaz dobil svojih 5 minut, da še kaj povem o mojem Wolf Tracku. To je pa nadgradnja paketa opreme XLT, se pravi, mečkan bolj osnovna verzija, mečkan bolj taka robustna verzija, nimamo nekih fancy materialov v notranjosti, tudi zune je malo drugačen in nasploh ni tak premijski. Ampak, dajmo začeti zdaj čist na začetku, ker Primož siguren ni povedal, kako se je začel ta najin dan. Čist klasika, vedno, ko dobiva midva pikapa na test, oba kričiva, ko dve majhne punčke, ne rabva to imeti, čeprav res ne rabva pikapa, ampak oba bi to imela. Evo, zdaj pa če začnemo, prva stvar, tale Wolf Track ima zadej samo parkirne senzorje, jaz bi tukaj definitivno doplačil še za kamero, ker tale kason štrdi kar deleč nazaj. Ampak, ok, gremo naprej. Zunaj imamo večino elementov v mat črni barvi, se pravi sprednja maska, ohišje ogledal na zadnjem delu, tako da ga nekako ločimo tudi potem, pa seveda mat črne nalepke z napisi Wolf Track. In tukaj za razliko od
primoževega je zadej kason odprt, nimamo nobenega roloja, je pa zaščiten s takim sprejem, ki je ful odporen na razne praske, udarce in tako, tako da ni se treba bati, da bi ga poškodovali. Imamo pa tudi dva huda bulbara tam zadej, ki ga naredita res tazga, malo mišičastega. Jaz bi dal še eno rezervno gumo tamle zadej, pa bi zgledal pa še kaj en Baja truck. Potem zunaj najdemo seveda tudi 17-palčna črna platišča, ki so pač tako odporna na vse možne stvari, zato ker so gume res ogromne, seveda primerne za vse možne terene. Primož ima zdaj trenutno ene zimske gor, delo grejo pa kar povsod. Potem pa zdaj, če se pomaknemo še v notranjost, tukaj noter imamo navadno blago, nimamo nobenih kontrastnih šivov ali pa kaj podobenega, imamo pa seveda SYNC 3 sistem, kar pomeni CarPlay, Android Auto, navigacijo, radio, DAP, vse take stvari. Potem tudi tale voznikov del tukaj je popolnoma enak, imamo tudi zimski paket, se pravi ogrevana sprednja sedeža, ogrevano vetrobransko steklo. Še ena stvar, ki je pri Primožu malo boljša, so pa sprednje luči, ki so v LED tehniki, tukaj imamo pa nažalost še halogenke. Ampak ok, vsega pač ne moramo imeti, zato je tudi ta kar precej cenejši od tistega, ki ga voz Primož. Imamo pa isto dvolitrskega dizla, ta je sicer malo manj nabrit, 170 konjev ima, imamo pa lihtko 10-stopenski avtomatski menjalnik, ki mu izredno paše. Jaz moram reči, da si ne predstavljam več, da bi tak avto vozil z ročnim menjalnikom, spoh, če se greste kam takole pelat pa malo off-roadat, zato ker enostavno lažje nadzorujete celotno situacijo. Seveda imamo spet tukaj to stikalo za vklop, se pravi v osnovi imamo zadnji pogon, potem pa tukaj na hitrca lahko vklopimo tudi štirikolesni pogon, pa potem še tisto opcijo z reduktorjem, se pravi, da vse skupaj malo počasneje začne plezati, pa seveda tudi elektronski zaklep zadnjega diferenciala, ki je seveda tudi zaščiten, pa tudi spredaj imamo tisto zaščito podvozja oziroma spodaj motornega dela, tako da gremo tudi malo takole čez kakšne večje skale plezati, pa mislim, da ne bo nobenega problema. Je pa ena stvar, a ne? Zmeri je ena stvar. Andraž je v bistvu tako malo razvajančka, ne? In je malo zamolčal, da je ta Ranger, tale Wolf Track je na voljo tudi z ročnim menjalnikom, se pravi šestopenski ročni menjalnik. Ker po mojem marskajšnjemu tudi mohoče ne paše leh avtomatik, ampak ja, priznam, če bi jaz zbiral Ranger, ja bi ga tudi zbral z avtomatskim menjalnikom, ki je pač res dober, 10-stopenski. On naredi vse v bistvu tvoje delo, a ne? Ja, tako da se ti lahko posvečaš, kam boš zapelil, pa kam ne boš zapelil. Je pa treba poudariti, da pač v Rangeru je najboljša stvar pogled naprej. Kaj dejansko gledaš nad vse. Jaz imam skozi feeling, ko se vozim, da sedim drugim avtom na strehi. Dobesedno, tako visok sediva, pa boh pomagi še tistim, ki ga mečken dvignejo, ker pol pa sploh. Tisti je pa noro. Ja, tale sedalni položaj Ranger je v bistvu res dober, hitro se lahko razvadiš. Edini minus, kot sem jaz to pazil, pa bomo tudi Andraž bi se srednjo zmana, ko priješ na parkirišče, tam se pa včasih lih malo zatakne, ne? Pač je res velik, širok in po mojem pa rabiš dva, mislim, ne po mojem, pa rabiš dva parkirna mesta, ne? Ja, sploh ta moj, kaj take temne barve, tvoj mogoče, kaj je rdeč, ga še ne bi to hitro ljudje spregledali, ampak tudi, če imajo oni več škoda, še vse en kakšna praska pa lahko rata tudi na Rangerju, tako da ja, je treba kar malo pogledati, kam se ga parkira. Evo, dan se je lepo naredil, še več sončka bo, čeprav še kar konkretno zebe. V glavnem, jaz sem kar užival s tema dvema avtoma. Sem mislil, da bova kar malo pogrešala Raptorje, ki so ga imela na zadnje, ampak pišu ga tudi takle navaden Ranger. Je kar dober na domestek. Zdaj pa, kjer ga bi ti zbral? Jaz mislim, da še vse en tega mojega Wolf Tracka, zato ker mi je ta barva bolj všeč. Pa tudi, kaj pa vem, tele bulbari tukaj zadi, ga kar naredijo, da se ga malo miši čas. Res ga naredijo ekstra, tudi za kakšne take terene, tako da se lahko lih malo bolj igraš. Tale pa, ne vem, mogoče deluje lih malenkostno bolj mestni, čeprav sposobnosti so pač enake. Čist iste, pa še več konjev ima, tako da napiš v komentar spodaj, kjer ga bi pa ti imel, mi pa se vidimo v naslednjem. Hvala za čaj, cenim, v najboljši šalci. Evo, ne smemo pozabiti pokazati četilno, ki je pripelil danes tega Wolf Tracka, pa pripelil tudi svojega drona. Tako
da bo malo drugače, kot je ponovata. Primaš rabba drona? Ja, še par let.